Pred parlamentarnimi odbori so se predstavili še zadnji ministerski kandidati. Med njimi je bila tudi Irena Šinko, kandidatka za ministrico za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Delovne izkušnje sem si nabirala kot tehnolog v mešalnici krmil, kmetijska inšpektorica, učiteljica strokovnega predmeta živinoreje, vodja oddelka za kmetijstvo in gospodarstvo na upravni enoti Murska Sobota, direktorica Sklada kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije in višja svetovalka za področje okolja in prostora na isti upravni enoti. Na kratko bi podala osnovne informacije o ministrstvu, za vodenje katerega kandidiram. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano skupaj z organi v sestavi ministrstva, to so Agencija Republike Slovenije za kmetijske trge, Uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin ter Inšpektorat za Republike Slovenije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano zaposluje nekaj čez 1000 javnih uslužbencev, torej nekje 1052 in je tako po obsegu zaposlenih kot tudi po proračunu zelo obsežen sektor. V okviru ministrstva deluje še posvetovalna telesa in varuh odnosov v verigi preskrbe hrane. Javni zavodi v pristojnosti ministrstva so Zavod za gozdove Slovenije, Zavod za ribištvo, Sklad kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije ter Inštitut za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije. Prepričana sem, da ste z vsemi osnovnimi podatki, kar se tiče kmetijstva, gozdarstva in prehrane, seznanjeni, zato jih jaz tukaj ne bi ponavljala, če bo pa karkoli potrebno pojasniti, bomo pa potem kasneje povedali. Poleg strateške funkcije pridelave in predelave hrane, ki jo ta resor ima, ima slovensko kmetijstvo, živilsko predelovalna industrija in pa gozdarstvo tudi zelo pomembno okoljsko in pa prostorsko vlogo. Resor ni odvisen sam od lastnega delovanja, ampak od zunanjih dejavnikov, ki zelo močno lahko pretresajo ta resor. To so velika nihanja cen na trgu, potem izbruhi bolezni in škodljivcev, neugodne naravne pojave, neugodne vremenske razmere in v zadnjem obdobju tudi vojna v bližini naši regije. Irena Šinko je predstavila tudi svoj vidik za prihodnost slovenskega kmetijstva. Poudarja trajnostno pridelavo, varovanje okolja in pa socialno vzdržnost. Naš temeljni cilj mora biti, da zagotovimo bodočim rodovam zdravo okolje ter dovolj čistih naravnih resursov, kot sta voda in zemlje za njihovo preživetje. Z ozirom na sedanjo situacijo pa bi vam rada predstavila prihodnost slovenskega kmetijstva, tako kot ga vidim sama, in podala točke prioritete. Kmetovanje v Sloveniji mora biti trajnostno, s poudarkom na ekonomsko učinkovitost pridelave, varovanju okolja in pa socialnih vzdržnosti. Hrana naj bo pridelana na čim bolj lokalno, varno in na tradicionalen način. Oskrba mora biti nemotena in z večjo dodano vrednostjo. Vzpostaviti moramo učinkovit nadzor nad izvorom hrane. Kmetijsko pridelavo moramo spremeniti na način, da bo okolju prijazna, raba naravnih virov ne sme imeti škodljivih posledic, ostane naj klimatsko neutralna in pa ohranjati moramo biodiverziteto. Razvijati je potrebno tudi nove, trajnostne načine kmetovanja z namenom uporabe zmanjšanja mineralnih gnojil ter fitofarmacevtskih sredstev ter povečanim vnosom organskih snovi v tla. Po drugi strani pa vemo vsi, da imamo v Sloveniji tudi velik delež površin, ki so zaščitene, tako Natura 2000, vodovarstvena območja in pa krajinski parki. Na teh področjih pa bo potrebno spodbujati ekološko kmetovanje in temu prilagoditi ustrezne podpore. Cilj nam torej mora biti, da povečamo samooskrbo hrane v Sloveniji, znanega porekla in čim več te hrane mora priti tudi v javne zavode. Podpirati moramo promocijo lokalne predelane hrane in tudi njeno kakovost. Poudariti je treba, da je zelo pomembna tudi krepitev pravičnega partnerskega sodelovanja med vsemi deležniki v agroživilski verigi in njihova konkurenčnost. Cilj je torej, da povečamo dodano vrednost pri vseh deležnikih z največjim deležem pri primarnih predelovalcih, ker so ti ponavadi najšibkejši člen na trgu kot pogajalec. Spodbuditi je potrebno tudi druge oblike povezovanja, horizontalne kot vertikalne. Še posebej pa menim, da je potrebno povečati prodajo neposredno na kmetijskih gospodarstvih. Poudarek mora biti tudi na socialni vzdržnosti. Verjetno vsi dobro poznate,
da nekatera območja v Sloveniji se praznijo, starajo, število prebivalcev upada in temu posledica tega je potem tudi opuščanje kmetijskih pridelave in zaraščanje površin. Zato bo potrebno krepiti podeželje, omogočiti visoko kakovost življenja na podeželju, predvsem pa kmetom in pa kmetovanju dvigniti ugled v družbi. Vzpostaviti je potreben pravičen odnos med podeželjem in mestom, ter na podeželju ustvarjati nova delovna mesta ter razvijati ekološki turizem. Za izvedbo navedenega bo potrebno seveda pripraviti nacionalni program samooskrbe s hrano in določiti cilje, kjer bodo posamezni sektori lahko podpreti z neposrednimi plačili in plačili programa razvoja podeželja. Želi si tudi čim manjših razlik med kmetijami, predvsem največjimi in najmanjšimi. Pomembna je ekonomska učinkovitost. Zgoditi se nam mora tudi generacijski preboj. Slovenija je specifična in raznolika. Tako imamo na eni strani kmetije, kjer je razvoj tehnološko vrhunski, digitaliziranih kmetijskih gospodarstev, s konkurenčno pridelavo in prirejo, na drugi strani so pa to manjša kmetijska gospodarstva, ki so pomembna za ohranjanje kmetijstva na območju z omejenimi dejavniki in pa za poseljenost. Tako ene kot druge morajo preživeti, torej morajo biti ekonomsko učinkovite in imeti podjetniško miselnost in le za posamezniki tako in posameznicami, torej mladimi, ki bodo podjetni, ki bodo se znali povezovati na različnih področjih, bomo lahko presegli preboj. Zato je potrebno, da se kmetijska gospodarstva prenašajo na mlajše generacije in pri tem ne smemo prezreti socialno varnost tudi tistih, ki to prenašajo. Povedati pa moram za informacijo, povprečna starost nosilca kmetijskega gospodarstva danes je 62 let, kar se vsi strinjamo, da morajo mladi prevzemati. Menim, da mora biti podeželje tudi tako zanimivo, da bodo mladi iz mestnih okolij prevzemali opuščene kmetije in jih ponovno oživljali, kmetovali na teh kmetijah. Kajti veliko je na podeželju na vaseh kmetij, ki so zaprte, prazne in jih nihče ne obdeluje. Cilj nam torej mora biti, da znižamo starostno strukturo nosilcev kmetijskih gospodarstev. To bomo pa lahko dosegli, če bomo izvajali že sprejeti akcijski načrt dela z mladimi s prilagoditvijo intervencij znotraj skupne kmetijske politike, da bodo imeli mladi više bonitete z intervencijami znotraj programa razvoja podeželja, kar bo na podeželju omogočilo tudi takšno infrastrukturo, da bodo mladi želeli tam živeti. Ohraniti je potrebno tudi obseg kmetijskih zemljišč in njihov proizvodni potencial. Za samooskrbo države je ključnega pomena, da imamo določen obseg kmetijskih zemljišč in njihov proizvodni potencial. Pomembne so pa tudi naložbe v infrastrukturo in pa zemljiške operacije, kajti pri nas je še vedno velika razdrobljenost kmetijskih zemljišč. Ohraniti moramo obstoječi obseg kmetijskih zemljišč, kajti po podatki Kmetijskega inštituta Slovenije smo v leti od 1991 pa do 2021 izgubili 80.281 hektarov kmetijskih zemljišč oziroma 14% vseh kmetijskih zemljišč. Poleg tega mora biti ohranjen tudi njihov proizvodni potencial, zaraščene površine pa moramo usposobiti za kmetijsko rabo ter preprečevati onesnažanje, degradacijo in erozijo. Slovensko kmetijstvo pa je podvrženo podnebnim spremembam, zato bodo potrebne prilagoditve. V Sloveniji so torej podnebne spremembe vsakdanja stvar pri pridelavi hrane in ravno tako pri reji živali. Tukaj sta pomembna dva vidika. In sicer na eni strani moramo zmanjšati izpuste toplogrednih plinov, na drugi strani pa moramo kmetijstvo prilagajati podnebnim razmeram. V nestabilnih vremenskih razmerah, kot so sedaj, je to pomembno, da pač investiramo v nakupe rastlinjakov ter nove tehnologije, ki bodo omogočale čim bolj nemoteno oskrbo. Pridelovalcem pa je potrebno na drugi strani tudi pomagati za zaščitnimi ukrepi, kot so namakanja, oroševanja proti pozebam, protitočnimi mrežami, sofinanciranjem zavarovanja in spodbujanjem tehnologij, ki zmanjšujejo zunanje vplive. Ne nazadnje se bomo pa mogli v tej Sloveniji tudi opredeliti do protitočne obrambe v Sloveniji. Pri živinorejski proizvodnji bo potrebno rejce ozaveščati, preusmerjati rejo v nadstandardne oblike,
usmerjati v humano ravnanje z živalmi od vzreje do zakola. Cilj mora biti dobro počutje živali v času vzreje, to pa lahko dosežemo samo z ustreznimi pravnimi podlagami, intervencijami v okviru skupne kmetijske politike. Izpostavila bi še sodelovanje in povezovanje med inštitucijami. Pri iskanju novih znanj, podjetniški naravnanosti bo potrebno veliko sodelovanja med vsemi akterji z področja izobraževanja, stroke, civilne družbe, politike, zato bo potrebno povezovanje na različnih ravneh. Tako v vertikalni smeri kot v horizontalni smeri, kot tudi povezovanje različnih sektorjev. Vsa novo pridobljena znanja in veščine z dobrim pretokom informacij morajo krožiti med vsemi deležniki znotraj sektorja, kot tudi med sektorji. To bomo pa lahko dosegli, če vzpostavimo ustrezne delovne skupine ter njihove usklajene usmeritve na to oblikujemo v ustrezne ukrepe. Posebej bi izpostavila dobro sodelovanje s Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije, Zadružno zvezo Slovenije, Zbornico kmetijskih živilskih podjetij, Zvezo lastnikov gozdov, Sindikatom kmetov, Zvezo slovenske podeželske mladine, strokovnimi inštitucijami z področja kmetijstva, gozdarstva ter fakultetami. Ključnega pomena je torej sodelovanje z vsemi akterji, če želimo doseči napredek tega resorja. Vkolikor sem koga opozabila, se opravičujem. Na področju gozdarstva je pomembno, da nam ostanejo slovenski gozdovi odprti in gibanje po njih prosto. Ustrezno pa bo potrebno sankcionirati obiskovalce, ki delajo škodo v gozdovi in odvažajo smeti v gozdove. Velika težava v Sloveniji so torej tudi gozdovi. Kot je izpostavila, bo potrebno vzpostaviti ustrezen nadzor nad prometom lesa. V državni gozdovi, ki jih je okrog 20%, naj še najprej ostane prioriteta trajnostno, večnamensko in sonaravno gospodarjenje ob čim večjem donosu in zagotavljanju gozdno-lesnih sortimentov domačim predelovalcem lesa. Povečati se mora delež državnih gozdov s prioritetnim odkupom kompleksov, varovalnih gozdov in gozdov s posebnim namenom. Z podeljevanjem koncesij gorsko-višinskim kmetijam ter zagotavljanjem dela v državni gozdove morajo omogočiti boljše preživetje, prispevati k ohranitvi in razvoju teh območij. Družba Slovenski državni gozdovi mora v državni gozdovi omogočiti svojimi programi usposabljanja kadra za nadaljnje delo v gozdarstvu ter strokovnim inštitucijam izvajanje pedagoškega procesa ter znanstveno-raziskovalnega dela. Ves čas nam je bil cilj višja dodana vrednost slovenskemu lesu, kar pa menim, da se do sedaj ni uresničilo. Zato je potrebno nujno posodobiti akcijski načrt za povečanje konkurenčnosti gozdno-lesne verige in ga tudi učinkovito izvajati. Na področju divjadi in lovstva je posebno skrb potrebno nameniti škodam po divjadi, ker so te velika ovira za ohranjanje kmetijstva in podeželja. V določenih predeli Slovenije morajo kmetje površine ograjevati z ograjami in električnimi pastirji, če želijo imeti pridelke. Postopki ugotavljanja škod in izplačila odškodnin morajo biti učinkoviti. Načrtovanje gospodarjenja z divjadjo pa mora biti tako, da bo omogočilo vzdržno sobivanje med pridelovalci in divjadjo. To lahko dosežemo z načrtnim upravljanjem divjadi in zveri ter z zagotavljanjem finančnih sredstev za odškodnine, ki morajo biti pa hitro izplačane. Sama menim, da je področje čebelarstva v zadnjem času doseglo velik napredek. Nadaljevati moramo tako in predvsem mlade spodbujati k čebelarjenju ter kmete za setev večjega deleža medovitih rastlin. To lahko dosežemo z intervencijami iz kmetijske politike za čebelarski sektor. Na področju ribištva bo poudarek na pomoči ribišem še vedno v okviru zakona o ureditvi določenih vprašanj zaradi končne razsodbe arbitražnega sodišča, na podlagi katerega imajo ribiči pravico nadomestila zaradi izpada dohodka in oviranega gospodarskega ribolova v morju, ki je pod suverenostjo Republike Slovenije. Na področju hrane je potrebno nadaljevati s shemami kakovosti za zaščito kmetijskih proizvodov na nacionalnem nivoju in nivoju EU. Za informacijo, na nivoju EU imamo registrirani 27 kmetijskih izdelkov in živil ter 4 žgane pijače. Povečati moramo promocijo slovenske hrane in tudi manj odpadne hrane izbrane kakovosti.
Sprejeti bo potrebno akcijski načrt za manj izgub hrane in manj odpadne hrane v verigi preskrbe s hrano in uvesti ukrepe za zmanjšanje le-te. Nadaljevati ukrepe za nakup tehnične opreme za razdeljevanje donirane hrane, bistveno pa je tudi, da nadaljujemo z aktivnostmi za večjo dobavo lokalno pridelane hrane javnim zavodom. Zavedam se, da vse to, kar sem tukaj poudarila, bo možno izvesti le s sprejemanjem ustreznih pravnih podlag, dobrim sodelovanjem sodelavce ministrstva, resornega ministrstva in drugih javnih inštitucij ter tudi z vašo pomočjo. Kandidatka za ministrico za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Irena Šinko je uspešno prestala zaslišanje pred odborom Državnega zbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Da je bila njena predstavitev ustrezna, je glasovalo 10 poslancev, 4 so bili proti.